Dober dan, odločitve sprejeti na današnji seji vlade bo predstavil finančni minister Klemen Boštjančič. Izvolite. Hvala lepa. Dober dan in lepo pozdravljeni. Danes se je vlada, tako kot smo tudi napovedovali, seznanila z naborom ukrepom, ki so jih predlagali proračunski uporabniki in s katerimi bomo lahko zagotovili, da Slovenija tudi v prihodnje ostane finančno stabilna, kredibilna in razvojno usmerjena država. S tem korakom bomo znižali oceno javnofinančnega primanjkljaja za leto 2026, ki po aprilskem spontanem scenariju znaša 3,4% BDP, na sprva predviden primanjkljaj v višini 2,9% BDP. Naj poudarim, da razlika med tema dvema projekcijama ni nastala kot posledica ene same odločitve, ampak kombinacije večjih dejavnikov. Med njimi so zvišanje minimalne plače in z njo povezanih transferov, višji stroški zdravstvene blagajne, hitrejše črpanje kohezijskih sredstev, ki na drugi strani pomeni tudi višja vplačila v proračun Evropske unije, uvedba zimskega regresa ter določeni stroški povezani s premogovnikom Velenje. Da bomo primanjkljaj ohranili pod 3% BDP, torej pri omenjenih 2,9%, smo se danes na vladi seznanili z naborom ukrepov v višini 370 milijonov evrov oziroma 0,5% BDP. Del tega zneska bomo zagotovili z višjimi prihodki iz naslova davka od dohodkov pravnih oseb, kjer zaradi dobrega gospodarskega poslovanja v lanskem letu ocenjujemo dodatnih 120 milijonov evrov prihodkov, ki prej niso bili predvideni. Dodatnih 250 milijonov evrov na račun znižanja odhodkov pa odpade na posamezne resorje in Zavod za zdravstveno zavarovanje. Največji del prilagoditev bo izveden na obrambnem področju, približno 100 milijonov evrov, sicer pa bodo posamezne ukrepe glede na razpoložljive pravice porabe predlagali vsi resorji, dokončno bomo ukrepe potrdili na seji vlade naslednji teden. Pomembno je poudariti, da ne govorimo o linearnem rezanju državne porabe ali o razgradnji socialne države, govorimo o začasni in ciljno usmerjeni prilagoditvi javne porabe v času, ko moramo ohraniti zaupanje v javne finance in zagotoviti stabilnost za prihodnja leta. Naj ob tem poudarim še nekaj pomembnega. Ta vlada je javne finance odgovorno vodila ves mandat. In tega seveda ne govorim na pamet ali zaradi nekega trenutka političnega, ampak na podlagi konkretnih podatkov, ocen agencij in mednarodnih inštitucij. V zadnjih 4 letih smo uspeli postopno zniževati javni dolg, ob tem pa povečevali sredstva za ljudi, krepili socialno državo, odpravljali posledice naravnih nesreč in hkrati ohranjali gospodarsko stabilnost države. Tudi danes ravnamo enako, torej odgovorno. Ne prelagamo težav naprej, ne skrivamo številk in ne čakamo na naslednjo vlado, ukrepamo pravočasno, transparentno in z jasnim ciljem, da država ostane finančno stabilna in sposobna izpolnjevati svoje obveznosti do ljudi tudi v prihodnje. Ker javne finance niso in ne smejo biti ideološko vprašanje in upam, da se tega zavedajo tudi tisti, ki zadnja 4 leta, še bolj intenzivno pa v zadnjih mesecih, svojimi podatkovnimi manipulacijami ves čas sesuvajo kredibilnost Slovenije, ne samo doma, ampak tudi v tujini. Naj ob tem dodam še, da mi puščamo javne finance v okviru dovoljenega primanjkljaja, torej pod 3% in z javnim dolgom 65,7% BDP. Kaj pa se bo z javnimi financami, sploh po sprejetju interventnega zakona dogajalo zdaj, pa bo odgovornost tistih, ki so zanj dvignili roke. Skratka, naslednji četrtek bomo na vladi potrdili danes dogovorjene sklepe in upravili ustrezne prerazporeditve. Hvala lepa. Hvala lepa, minister. Vprašanje STA, izvolite. Mane Deloša, STA. Koliko predlogov za varčevanje ste prejeli? Jaz se zdaj ne bi v posameznih predlogih razpravljal, ampak približno polovica resorjev je že predlagala konkretne
ukrepe. Tako da v teh ukrepih smo razpravljali ne samo danes, ampak že v preteklih dneh. Danes pa, kot rečeno, smo sprejeli odločitev, koliko glede na pravice porabe, ki jih imajo posamezni resorji še odprte, bodo moral znotraj svojih torej teh pravic vsak resor najti še dodatnih rezerv in seveda tudi naložili tem resorjem, da posamezne ukrepe posredujejo Ministrstvu za finance do ponedeljka. Potem bomo v naslednjem dnevu, dveh to dodatno pregledali, preverili finančne učinke in stvari zaključili na način, da bi v četrtek dokončno te ukrepe tudi potrdili. Koliko pa so vredni približno tele prejeti predlogi? Zdaj, Po vaši oceni? tako kot sem rekel, v resnici nismo zelo daleč od številke, o kateri govorimo. O konkretnih številkah pa danes še ne bom govoril, bom to seveda povedal naslednji teden po seji vlade. Zdaj, omenili ste nekaj področji, kje se bo največ privarčevalo. Kje bi se pa po vašem mnenju še dalo varčevati mogoče? Zdaj, tako kot sem rekel, jaz seveda kot minister za finance imam svoje mnenje, ampak vsak resor in resorni minister je odgovoren za delovanje svojega resorja in vsega, kar v tem spada, tako da se ne bi želel opredeljevati do tega. Sem pa v preteklosti že večkrat poudaril ali pa povedal kritiko, kjer so tista področja, kjer mislim, da bi bilo treba več pozornosti posvetiti. Ok, ni več vprašanj, prej smo še eno pisno vprašanje Erike Štular iz Radia Slovenija. In sicer, kaj pričakujete jutri glede rasti BDP v prvem četrtletju letos, saj bo SURS objavil podatke? Bom rekel, da dajmo počakati še teh 24 ur in seveda se bom potem jutri odzval na podatke, ki jih bo FURS dal, tako da ne želim en dan pred tem prejudicirati, kaj bo SURS jutri povedal. Hvala lepa. S tem smo zaključili za današnjo izjavo in nasvidenje. Hvala lepa.